Jaz moram priznati, da me je malo presenetil. Si nisem mislila, da bo izpadel tak, kot je. Mi je bil všeč. Nasplošno mi je bilo dost noro. Ne? Si nisem niti predstavljala. Pol leta nazaj sem obiskala v Mariboru Aljaža iz poslovnih razlogov. In mi je rekel, če bi pogledala slučajno nek ta scenarij, če se ga spomnim izpred parih let, sem rekla, ok, v redu, pogledam. In potem sem poslala nazaj svoje zapiske o njem in je rekel, veš kaj, jaz bom pa mogoče to snemal, ampak to bo poznaj, to bo čez poletje enkrat. Potem na neki točki se je pa začelo odvijati na noro, na ful in tako da je bil kar nor proces, ampak je bilo super. Se mi zdi, da si bom kar veliko zapomenila od tega. Ja, danes se res počutim kot oče in mati tega otroka, v bistvu moj passion baby. Ta projekt in čutim se ponosen, predvsem na ekipo, ki je stvar speljala. Izredno sem zadovoljen, da smo dokončali projekt, ker včasih nam je uspe dokončati projekta, pa ni čist na nivoju, ki smo ga zahtevali, preden smo šli projekt delati, ampak tokrat smo pa res naredili, kolikor se zagre. No. In predvsem sem ponosen na ekipo in hvaležen vsem, ker so svoj cajt vložili v ta projekt. Tudi ti, ki gledaš to. O, ja, veliko anekdot, ja. Prva taka stvar, ki se mi pa vtisnila spomin, je, da je bilo zelo, zelo, zelo mrzlo. Temperature so se gibale med 5 pa 10 stopinj in sem mogla med oblečeno samo eno tako lahko srajčko in igrati potem celi dan v tisti srajčki pri 5 stopinjah, kar res ni malce, v glavnem pol je bilo mrzlo. Toasti so bili res ful dobri, ne kosila, to smo cela 2 dni jedli. Potem ful smo se fajn imeli, ekipa je bila res enkratna. Samo malo je bilo problema glede vloge, ker pač sem še nepolnoletna in ta ženska, ki jo v bistvu jaz igram, naj bi bila 10 let starejša od mene, kar je bilo na začetku malo problem za mene, ker je dosti lažje igrati nekoga, ki je mlajši od tebe in se lažje vzivaš pro vlogo, ker si pač doživel že take izkušnje. Če imaš skript napisan, pol pač odigraš tisto, kar imaš za odigrati, ne, načeloma je to. Problem je mogoče bil glih v tem, ker ni bilo razdelane vloge, ne, ker pač vloga je bil moški, ni bil nek človek, ki bi mogel ga igrati, ne, ki ima neko zgodovino, neki za sabo, neki še pred sabo, nekdo ga čaka, ne, levo, desno, tega ni bilo v tej vlogi, se pravi, sem bil v bistvu mogoče sem mogel odigrati stereotipnega moškega. Kako je bilo tako z zvokom? Ste slišali, ne? Pol je uspel nekako. Sad folk obdada tist, kar delajo. In mi smo posneli dobesedno samo tist, kar smo rabili. In je imel okrog sebe 3 jezne ženske. In začel, da on bi imel monolog jeznega moškega in seveda mi nismo pustili do besede, tako da je slejka prej mogla tudi močna ženska priti zraven. Ni tog cajta potreben, da je tak film narediš, je pa tog cajta potreben, da če si jaz, pa si pač malo fuknem, pa greš 22-krat prepisati scenarij, pa 4-krat pa na korekcijo, pa ene parkrat zmontirati. Ti bilo kaj žal, da si tako pri scene pa naroniti? Ja, žal mi je bilo, da pol vmes mi je bilo žal, ker je zaživljeno. Pa kar jaz bom našlo. Ni bilo toliko naporno, koliko je bilo intenzivno, ker pa nikoli ni narobe, še posebej pri takih projektih, kjer je malo manjša ekipa, kjer se tudi finančna sredstva mogoče omejena. Ne? Skratka, delali smo enih 20 ur, mislim, da na samem setu, pa smo potegnili še ravno toliko ur v zvočni montaži. Je pa bilo vse skupaj zelo intenzivno, ne? Tako da je definitivno zanimivo. Ne? Bilo je ful super, super, ful smo se zabavali, ful smo se imeli fajn. Mogoče bilo malo dolgo, ker smo bili tam od jutra pa do zgodnih jutranih ur. Mogoče bilo to malo naporno po tej strani, ampak drugače smo se imeli res ful zakon. Ful fajn ekipa, se ful razumemo, tako da ful zakon. Kar precej, ja, ker je bilo zelo, zelo mrzlo takrat na setu. In se pač normalno je, da ljudje, ko ti je mrzlo, imaš rdeč nos in smo pač res, ampak res skozi smo mogli popravljati te rdeče nosove. Ja, meni se zdi, da je v bistvu in prostor in scena sta kar v bistvu zaobjela ta film. No.
se vse skupi in z igralci in z tem dialogom se vse skupi kar fino zlilo in je neka taka lušna celota nastala. Problem je, da bilo je ful mrzlo in hotli smo, oziroma jaz sem hotla več nek toplega, ne, da imamo. Kuhati prav ne moreš, pa tudi nismo imeli njih lep dosti časa, da bi prav kuhali. In pol sem se zmislila, kaj, pa to zda, ne? Pa če štikam, folku dol pade, se tudi ne bi dol padel, če pač ne bi bil toliko noter. Po 12 urah čist verjamem, da se je folku začel malo smejati. Se tudi ne si pol malo smejali. Ne, fajn so bili sproščeni, zabavni, zanimivi. Tebi ostane. Zajebani. To znači, gre se kaj delati za filme. Je to zelo podobno, ko bi delali študentska dela na geodetski upravi. Imaš dobiš 6-metrsko palco. 6 ur kasneje. Razlika, ki je med študentskimi deli na geodetski pa filmi, je to, da si v bistvu manj plačan pri filmu. Bilo je že ful proti koncu snemanja. Vsi smo bili že zmatrani, smo snemali cel dan. In snemali smo en kadr, ki je bil dokaj dolg. In mi v odzadju, ne, ker nismo imeli kaj delati, smo se ful režali in pač smo, mislim, se vso končali kadr, ampak pol nas je Aljaž ful nakričil, da pač ne smemo, pač, ja, no, to, mogoče to, ampak je bilo, nam je bilo zabavno, no, ampak pol Aljaž je pač čisto noro. Z Aljažem je tako, z njim je treba ravnati v rokavicah, ker on ve, kaj hoče, ne. In tudi ta projekt je njegov otrok, v bistvu, tako da, tako je, če imaš tehtne razloge, zakaj narediš, kar hočeš narediti, si v bistvu dober z njim, no. Ampak ja, ima kar temperament. Ne, on je vedel, on si je koncept naredil v glavi, on je vedel, kaj hoče, jaz sem se skup vzel bolj tak z rezervo, z zabavnega vidika, pač prijeten vikend bo preživel na padnem. Drugače pa nič, je bil, tako mora biti režiser, mislim, on je stoji za tem, on se je to res tako skupaj zastavil, ne vira, kako hoče ne spati, upam, da je tako spati. Keep calm and listen to the peanut. Itak smo delali vsi za to, da naredimo najboljši izdelek na koncu ven, ne. Je v bistvu Aljaž dobro to spelal, no, ker je kar bil relativno zelo kar zahteven projekt, no. Tudi vsi smo se marsikaj zraven učili. Ja, Aljaž je tako vedno, je pač izvaja neko agresijo pa avtoriteto nad nami, no. Ampak je taka mehka duša pod tistimi plastmi trdimi, no. Pa se pol pod pritiskom se vidi njegova prava osebnost, no. Ki pa je lepa. Ja, po mojem je celotno snemanje bila anekdota, ne. Ker v bistvu je šlo vse od največje zajebancije do največje resnosti, zaradi tega, ker na eni strani sem imel ful živčnega režiserja, ko je imel zelo pošlihtene zadeve, oziroma hotel imeti zelo pošlihtene zadeve, na drugi strani sem imel pa enega, ki je delal v luči, ki je pa cel cajt koze spuščal, ne. In pol je bila situacija takšna, da je bilo v bistvu tako, ne, zelo, zelo zanimivo. V bistvu je celotna zgodba bila, v bistvu celotno snemanje je bila tako ena taka anekdota, ki se bom zapomnil za zmeraj. Pač največji spomin snemanja je to, da je bilo super. Meni je Aljaž rekel, da moram biti na audicijo. Nisem imel izkušen s starejšimi ženskami in tudi mlajšimi, tako da ni. Hero ima brado drugačne barve kot lase. In smo imeli postopek barvanja brade. Jaz bi si, malo bolj bi si šipe popravil. Res je pihalo. In vedno, ko sem hotel koga prepričati, da jaz delam nekaj, ko sem imel steklenico pa pisalec predstavil, pa sicer dva mikrofona, se rekli, ja, ja, delaš. V bistvu ni film o meni, ampak je o močnih ženskah. Ne eno anekdoto, ampak po mojih 15-20 fajlov zvočnih posnetkov, ki so šli mimo filma oziroma mimo montaže, pa so vredni kakega nasmeha. No. Tako da, to bomo hranili. Ja. Skor smo požgali dvorec, to se je zgodil. Bilo je pa ful mrzlo, nas je zjebali in zato sem ful teh radiatorjev in poj. Kaj bo tok radiatorjev, smo pač skurali un
ki daje elektriko, ne, da jim poje. Ja, naenkrat, ko smo imeli v bistvu te luči prižgane, pa radiatorje oklopljene, kljub temu, da je metalo ven varovalke, je naenkrat kar, tako gledam, jaz sem podaljšek, te podaljški na klutih, to, ne, da jaz sem to direkt z gradbišča prinesel, preklopimo, palimo, nisem imel pozor, naenkrat se začne vse tako katiti ven, ono panika, da se bo vse skupaj žgalo. Pol smo to rešili, tam smo nekaj zamenjali, pač preobremeniti, drugače pa nič takega. Ali ja, še malo popizdo, pol sem se jaz malo mulo, pol sem bil nazaj in na game, pa smo zaključili ob pol tri zjutraj. Tako, pol tri zjutraj, ta del. Druga anekdota, mrzlo bilo kot pes, samo en izjebno. Torej, meni je bilo super, no. Jaz sem se fajn, zabavali smo se, naučili smo se nekaj novega. Nazebil nas je, denar smo zapravili. Dobili smo pa film, v bistvu. To, kar smo čakali že dlje časa. Meni se zdi super. Meni je res to, da vidiš ljudi, da se trudijo nekaj ustvariti brez kakršne koli motivacije, kot je denar ali pa kaj, tak, ali pa kaj podobnega. Mi je res, mislim, da zelo lepo je videti, da se ljudje trudijo, da delajo nekaj, kar si dejansko želijo delati. Dobro.